Ja, hvala lepa, Sonja. Jaz sem z veseljem, tako z užitkom poslušala to razpravo ob koncu in sem vesela in ponosna, da nam je uspel tako dober program sestaviti. Kot rečeno, smo na koncu, prišli smo do konca dogodka. Zdaj v teh 2 dneh se nas je zbralo okvirno 150 ljudi, tako taka priložnost za sintezo vsega, kar smo gradili v teh 5 letih. Je bil dogodek. Zdaj, jaz verjamem, kot smo lahko poslušali v teh 2 dneh, je bil ta 5-letnik projekt taka priložnost, da pustimo oziroma da smo z njim pustili pomembne sledi. Če se osredotočam samo na zadnjih 5 let, pa je pomembno še daljše obdobje, v katerem so tekli različni projekti, aktivnosti, je bilo res veliko priložnosti za učenje, zato da pogledamo vase, da pridobivamo nove izkušnje, krepimo podporna okolja, veliko priložnosti, da uvajamo spremembe tako na osebni ravni, pri svojem delu, v kolektivu, v lokalnih skupnostih in širše v družbi. Zdaj, kakor rečejo, vsak konec je priložnost za nov začetek in jaz tudi mislim, da bo konec te naše 5-letne zgodbe priložnost za nove začetke in mi si želimo, da bi te sledi, ki smo jih pustili, vsa ta znanja, ki smo jih razvijali, širili, da bojo narekovale delo v prihodnje. Želimo se tudi, da bi namesto vprašanja, kako bomo zdaj, ko ne bo več multiplikatorja, da si bi zastavili vprašanja, kako lahko vse to uporabimo, vso znanje, vse te temelje uporabimo za naprej, kako gradimo lahko naprej, kako lahko še naprej negujemo in krepimo te vezi, kar smo že danes večkrat slišali. Jaz bi se ob koncu res še enkrat lepo zahvalila celotnemu timu konzorcija našega projekta. Kot že v preteklih projektih se je pokazalo, da če negujemo to sodelovanje na večjih ravneh, da potem lahko imamo dobro seto, če uporabim ta izraz. Hvala obema koordinatorjema, s katerima smo uspešno usmerjali, povezovali delo, vsem multiplikatorjem in ravnateljem, pa tudi mojim ožjim sodelavkam v ISO institutu, vsem zunanjim sodelavcem in tudi timu na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport, ker smo res lahko zopet v takem odličnem sodelovanju pelali tudi ta administrativni del. Tisti, ki delate projekte, veste, da je precej zahteven, ampak nam je to odlično uspevalo. In hvala tudi vsem vam, ki ste v bistvu strokovnim delavkam, ki ste sprejeli naše povabilo k sodelovanju, bodisi da se udeležite usposabljanj, da se delujete pri razvoju in preizkušanju novih praks, izmenjavi izkušenj. Hvaležni, mislim, da lahko v imenu tima govorim, da smo hvaležni za to, da ste razumeli in sprejeli pobudo, da skupaj gradimo širše temelje za uspešno vključevanje otrok priseljencev in njihovih družin, ker bomo samo tako lahko zagotavljali trajnost rezultatov projekta. Hvaležna sem tudi za to, da ste razumeli, da s projektom ne pridobite samo, če lahko v vašem timu zaposlite eno konkretno osebo, ampak da pomembno pridobite tudi s tem, da spreminjate, razvijate, krepite stališča, ki jih podpirajo spremembe, ki jih potrebujemo, da pridobivate nova znanja, veščine in da razvijate, preizkušate in živite nove prakse. In ko sem razmišljala včeraj pa danes o tem, v nekih zaključnih mislih, sem tako pomislila na zgodbo o reki, ki govori o tem, da je enako pomemben to, da pomagaš otroku, ki ne zna plavati ven iz reke ali pa iz morja, da je enako pomemben to, da ga naučiš plavati, da bo tudi sam znal plavati. In zdaj, če to prenesem na projekt,
je bilo za nas enako pomemben, kot to, da konkretne osebe, ki so bili v našem primeru multiplikatorji in drugi strokovni delavci, da delajo z otroki, starši, z drugimi, da hkrati v timih razvijamo oziroma okrepimo zmogljivost, zato da bojo tudi vsi drugi pridobili vsa ta znanja, razvijali kompetence, spreminjali stališča, se pravi, da bomo na ta način zagotovili to, da bo več ljudi znali plavati. Skratka, jaz verjamem, da smo v sodelovanju soustvarjali eno tako veliko zgodbo in hvala vsem še enkrat za to izkušnjo. Najlepša hvala, magistrica Mateja Štiren. Meni pa v bistvu ne preostane drugega, kot da se še enkrat vsem zahvalim, ki ste sodelovali v teh 2 dneh, bodisi ste nastopili na konferenci, bodisi ste nam zastavljali ključna vprašanja. Vsekakor želim, da bi še naprej sodelovali, da bi projekt tako ali drugače še naprej živel. Verjamem, da boste marsikaj, kar ste danes in včeraj slišali, lahko uporabljali tudi v svojem okolju, tudi v prihodnje. Vsekakor vam želim, da čeprav se projekt zaključuje, da dobre prakse ostajajo z nami in da vam zaželim zdaj samo še lepo popoldne, lep konec tedna, lepo poletje in vse dobro še naprej.